pozdrav vsem, seveda v prvi vrsti akademskemu kiparju Petru Črnetu in seveda našima glasbenikoma. To sta bila Petra Božič, ki prihaja iz Novega mesta, koncertna mojstrica, poučuje violino na Novomeški glasbeni šoli in je tudi in igra v simfoničnem orkestru Novo mesto. Z njo pa seveda tudi harmonikar Branko Rožman, sicer skladatelj, veliko nastopa tudi po gledališčih. Skupaj nastopata že kar nekaj časa, ne samo po Sloveniji, vendar tudi izven naših meja, zlasti v sodelovanju z vlado Republike Slovenije. Toliko na kratko o predstavitvi naših glasbenikov, ki jih bomo ob zaključku še slišali. Zdaj pa bi prosila, da nekaj besed o današnjem razstavljavcu spregovori naš umetniški vodja galerije Prešernovih nagrajencev, profesor dr. Leo Menaše. Prosim. Hvala lepa. V tem razstavišču smo imeli že kar nekaj razstav, tudi raznovrstni glede na vsebino. Zanimivo pa je, da pravzaprav še nikoli nismo imeli prave retrospektive. Glavni razlog je seveda ta, da se prostori za takšen podvig zdijo majhni. Ravno tokratna razstava pa kaže, da se da s primernim izborom predstaviti tudi tukaj resnično obsežen opus. Opus kiparja, tudi slikarja mimo grede, Petra Črneta, namreč obsega več kot pol stoletja in je tukaj predstavljen v svoji celoti od dela, ki je nastalo še v času njegovega študija na Ljubljanski akademiji, likovni akademiji, pa vse do zadnjega njegovega avtoportreta oziroma skoraj avtoportreta, ki je bil dokončan v tem letu. Se pravi, več kot 50 let izjemno bogatega razvoja in seveda tolikšen časovni obseg pravzaprav na svojstven način ilustrira tudi razvoj slovenskega kitarstva v vsem tem obdobju. Vse od iskanj, prvih modernističnih iskanj v 50-ih letih do modernistične zrelosti v 60-ih in potem vedno bolj individualističnih iskanj v naslednjih desetletjih in končno tudi v naslednjem tisočletju. Eno od besed, ki sem jih v zvezi s tem, oziroma ena od označb, ki sem jih v zvezi s tem poudaril v tekstu, je primitivizem. In zdi se mi potrebno, da to označbo ponovim tudi tule. Primitivizem seveda je izraz, ki v vsakdanjem jeziku nekako ne zveni pozitivno. Pozitivno pa zveni v likovni umetnosti in seveda tudi v umetnostni zgodovini. Z primitivizmom oziroma z raziskovanjem primitivne, tako imenovane primitivne umetnosti se pravzaprav prvič srečujemo v času romantike, ko izraz zaznamuje predvsem evropsko umetnost, delno 14. in zlasti 15. stoletja, tako severno kot južno. Skratka, umetnost, ki je seveda danes lepa, ne bi več označevali kot primitivno. Izraz pa pomeni pravzaprav v bistvu to, kar pomeni tudi pozneje, se pravi iskanje umetnosti, ki je še niso pokvarila poznejša akademska, konkretno recimo predvsem po Rafaelu, obdobje po Rafaelu. Pozneje se ves ta pojem, se ta negativni pravzaprav zven razširi skoraj na celotno evropsko umetnost in hkrati se iskanje pobud širi tako v časovnem, kakor v geografskem smislu.
pravi iz generacije zlasti druge polovice in poznega 19. in potem zgodnjega 20. stoletja na tihomorsko, pacifiško območje, potem, kako vsi vemo, v Afriko. To je verjetno vrhunec tega procesa, ampak dejansko se nadaljuje potem še tudi v obdobju po drugi svetovni vojni, še na bolj nenavadnih področjih sistematično likovno raziskovanje, recimo del otrok ali pa umobolnih in tako naprej. Se pravi, ta smer je bila še vedno aktualna v trenutku, ko je Peter Črne, oziroma te ideje so bile aktualne v trenutku, ko je začenjal svojo umetniško pot in značilno je, da se je tudi on veliko ukvarjal z zlasti izvenevropskimi, na začetku izvenevropskimi likovnimi kulturami, tako tihomorskimi, konkretno predvsem velikonočni otok in po drugi strani tudi z našo likovno, vlastno likovno preteklostjo, srednjeveško likovno preteklostjo. Potem v nadaljnem razvoju, zlasti v delih, ki so nastala v 60-ih letih, se je nekako najbolj približal takrat splošno sprejetemu kiparskemu likovnemu izrazu, in značilno je seveda, da je tudi v tem obdobju za delo nastala, v tem obdobju dobil nagrado Prešernovega sklada. Pozdneje spet je šel znova po svojih potih in zlasti v zadnjih desetletjih, par desetletjih ubira popolnoma samo svojo pot. Pričemer zanimivo se je spet naslovil na starejše zglede, recimo primitivne, v tem smislu, kakor smo ga že označili. Tukaj gre predvsem za skulpturo, ki jo najdemo v celotnem pasu južno od Alp, se pravi zelo dolg pas, ki sega vse od Francije preko severne Italije do naših krajev, potem še naprej do Istre. Gre za skulpturo, ki je pravzaprav, če jo pogledate, recimo, kako pravijo površno ljudsko skulpturo, ne, ki je na prvi pogled pravzaprav nemogoče veliko krat sploh datirati, lahko bi nastala glede na likovne formule, ki jih uporablja v 12. stoletju, lahko v recimo 17. lahko tudi v 19. ali celo danes. Se pravi, nek, bi lahko rekli, skoraj arhetipsko zakoreninjen izraz tega področja, iz katerega zdaj zadnjih delih tako prosto stoječih kipih, kot morda še bolj očitno v svojih reljefih, črpa tudi Črne. In črpa še vedno, kako dokazuje ta razstava in čeprav, kako rečeno, zajema najnovejša, tudi najnovejša dela, čakajo v njegovem ateljeju še novejša, da jih bo pač dokončal v naslednjih tednih in mesecih. Skratka, tukaj gre za retrospektivo, ampak hkrati retrospektivo, ki ponuja tudi nedvomno vabljiv pogled v, v umetnikovo prihodnost. Hvala lepa. Mogoče, preden nadaljujemo, bi še nekaj rada povedala. S umetnikom je zgodovina rekla, galerije Prešernovih nagrajencov, kar tesno povezana. Že pred 9 leti, ko sva s kolegom Arnežem pripravljala drugo razstavo pod imenom Likovni umetniki za Prešernovo mesto, sva bila tudi v ateljeju gospoda Črneta. In sva takrat, to je bila akcija, s katero so likovni umetniki poklanjali, podarjali likovna dela in iz kupička, ki smo jih seveda prodali in iz kupička smo vlagali v obnovo objektov, ki so povezani s Prešernovim imenom. Največ teh sredstev je šlo v obnovo Prešernovega gaja. No, gospod Črne, še preden sva do konca povedala, kaj želiva, je rekel, ja, seveda za Prešerna bom pa dal vsekakor in je poklonil celo 2 umetniški deli. Zato se mu tudi danes še enkrat zahvaljujem.
še gostitelja župana mestne občine Kranj, gospoda Mohorja Bertaja. Hvala, Nada. Lep pozdrav vsem gostom tukaj, ki so danes tukaj. Posebej našemu današnjemu razstavljavcu, gospodu Petru Černetu. Iskrena hvala, da si je odločil, da predstavi svoje dela, svoje ekipe tudi nam, Krančankam in Krančanom, da spoznamo njegova dela. S tem je ne samo, da nam je razkazal svoje dela, ampak tudi popestril to našo, bi rekel, nastajajočo galerijo Prešernovih nagrajencev in nagrajencev Prešernovega sklada. Moramo reči, da vsi skupaj ugotavljamo, da ta prekrasna atri, da je doživlja dejansko te otvoritve, vedno več ljudi si jih udeležuje in vedno več ljudi bo tudi prišlo, ko bomo to galerijo včasih širili. Tukaj za nami je prostor, ki ga v sodelovanju s gospodom Pavšlerjem tudi širimo to galerijo, mislim, da je 15. september tisti datum, ko bomo nadgradili to galerijo in ko galerija se veča in veča in s tem pridobivamo ne samo na pomenu, ampak tudi na obisku. Tako da jaz iskreno upam in želim, da bo ta stalna zbirka rasla in da bo Kranj dobil tisto galerijo, ki jo dejansko zasluži. Še enkrat bi rekel gospodu Petru Černeču, hvala lepa za podarjene dela. Upam in pa želim, da bo tukaj čim več razstav, pa čim več občank in občanov Kranja, ki bodo prisotni na teh razstavah, ki si jih bojo ogledali. Tako galerija mora zaživeti, galerija mora živeti in galerija se mora razvijati naprej. In to je naš cilj mestne občine Kranj, pa verjetno vseh ljubiteljev likovne umetnosti tudi naprej. Hvala lepa. Thank you.
vabim vas tudi na, da nas zdravimo v čast našemu današnjemu umetniku, razstavljavcu. Prosim.